Tokrat vključujemo družbo skupaj s klubom študentov občin Postojna in Pivka in njihovo zadnjo akcijo spletnih koncertov z naslovom Postojna špila. Pogovor s predsednikom Kšopa Benjamin Magičem bomo izkoristili za vpogled v zadnje leto Kšopa. Postojna špila ste naslovili spletne koncerte domačih glasbenih zasedb. Odkot ideja? Cela zadeva se je v bistvu začela tako, da so pristopili do mene Meho Primožinažo in so me prepričali v to, da bi šli delati online koncerte. In pol smo se en dan dobili in šli vse okoli v bistvu po naših domovih in pobrali vse te stare zadeve, ko jih tudi videste na sceni, na sami sceni. In smo pol v bistvu uštimali plac, kjer se zdaj snemajo ti eventi. Vse glasbenike pa lahko podpreste tudi vi. In namreč smo naredili eno QR kodo, ki jo slikaste in vam direkt spletna banka izpolni UPN obrazec in lahko donirate 1 euro, 2 evra, 3 evre, ki jih bomo pol v bistvu namenili za naše lokalne glasbenike. V mesecu marcu pa bomo izvedli še 4 online dogodke, tako da vabljeni vsi gledanju, preklopite se vsako nedeljo ob 6. uri na Facebook kanal Klub Kšop in podprite naše lokalne glasbenike. Kdo vse je že nastopil in kdo se bo še predstavil na odru Postojna špila? Na prvem dogodku Postojna špila je špilela Nina Bužanin in The Godfathers. Na drugem eventu smo imeli Vitovox, na tretjem dogodku je špilil Kevin Klon in na naslednjem dogodku, ki bo to nedeljo, pa bo Matic Marentič. Konec leta ste po letni skupščini prevzeli vodenje Kšopa. Kakšni so načrti za letos? V bistvu načrti se niso dosti spremenili od lanskega leta. Celotna korona kriza nam je povzročila malo problemov. No. V bistvu načrti so pa isti, če nam bojo letos dovolile razmere. Ne. Imeli smo v planu več manjših dogodkov, torej več manjših koncertov. Začeli smo tudi s projektom Terasa. Na terasi je Erasmus Postojna, pa smo v bistvu naredili sam en event. Hteli smo tudi narediti kar nekaj kulturnih dogodkov, stand-up večerov, delavnic za otroke, športnih turnirjev, smučanj, ki so tudi tradicionalna. Prav tako smo pa hteli tudi obdržati ostale evente, ko so od Kšopa tradicionalni, to so Kšopovo brucovanje, pol Rocktober in tudi tradicionalno kresovanje na Pivškem. Zdaj ste na našem Facebook profilu lahko zasledili nov dogodek, tu so Kšopove priprave na maturo in pozivam vse dijake četrtih letnikov, da se prijaveste. Prijave potekajo preko Google obrazca in jih zbiramo do 9. marca. Matematiko vas bosta poučevala naša dva aktivista in angleščino pa magistrica anglistike. Tako da vse, ki se pripravljate na maturo, dejte se prijaviti, je zastojn, tako da ne boste rabili plačavati z inštrukcije. Kako je koronavirus vplival na delovanje Kšopa? Celotno delovanje Kšopa se je premaknilo na Facebook, na interno Facebook skupino in na Zoom. Sestankovali smo virtualno in se dogovarjali o bodočih projektih, ki bi jih lahko izvedli virtualno. V planu smo imeli, da bi v bistvu za naše člane omogočili kakšne izobraževanja, ampak po pogovoru tudi z drugimi klubi v Primorski regiji, lih odzivi niso bili najboljši, zaradi tega, ker študenti smo več ali manj skozi bili preklopljeni na Zoom že sam zaradi vseh predavanj in vaj. In pol po celem dnevu Zooma in računalnika ti niti ne pade na pamet, da bi ob 6. ali pa ob 7. uri se še enkrat preklopil na Zoom, zato da bi imel neki, da bi se v bistvu izobraževal virtualno. Zato smo pa pol tudi prišli na to idejo, da bi v bistvu rajš popestrili življenje z virtualnimi koncerti. Ne? In tako je pol tudi nastal Postojna špila. Kakšno je razpoloženje med dijaki in študenti glede šolanja življenja v času COVID-19? Mislim, na to lahko sam rečem, da sem srečen, da nisem prvi letnik faksa. Ne? Ker mi je zelo žal vseh, ki so v bistvu zdaj začeli študirati, ne bojo doživeli ta pravega študentskega življenja. Ni druženja, ni mreženja, ne bojo tako doživeli študentskega življenja, kot sem ga jaz. Ampak ja, tudi ne vem zdaj, kako bo za naprej glede samih
samega znanja in vaj in marsikaj so spustili. Tudi na samem faksu, en kupc laboratorijskih vaj, na primer, že če bi svojega faksa gledal, ne, kaj vse smo mi delali na faksu in da bi to zdaj moglo potekati prek Zooma, si ne morem predstavljati. Yeah, she got it for sale, I mean, yeah, she got it for sale.